En zelo lep pozdrav sem skupaj na tem mestu, bolj kot ne trenerjem. Ja, trenerjem. Tokrat je post mogoče bo nekaj minut daljši, ampak kljub temu vredno ogleda. Skratka, naslov posta sem z namenom dal poplava trenerjev. V to skupino sodimo in pa sodijo, dajmo reči, skoraj vsi, ki se na nek način ukvarjamo in ukvarjajo z ljudmi, strankami, športniki, naj si bo zaradi njihovega boljšega počutja, zdravja, delovanja, športnega performansa, tako da in ta omenjeni post ni sploh ne negativen, ampak predvsem kot ne samo pozitiven in si želim, da boste tudi vsi tisti, ki mi sledite in kateri boste pač videli ta videoposnetek, najdeli prav bistvo, ki ga želim povedati. Z namenom sem si dal nekaj opornih točk, da se ne zgubim, kaj dejansko želim točno povedati. Ja, rekel bi to, da definitivno poplava je velika teh nas trenerjev. Če pogledaš po raznih Instagramih, Facebookih, spletnih straneh, dejansko najdeš ogromno nekih zadetkov in pa zadetkov v smislu iskanja tistega, ki ga iščeš v smislu trenerja. Ogromno nas je in bom rekel, na eni strani se stranke lahko zelo hitro zgubijo, kateri je dejansko res pravi. Po drugi strani pa seveda, če stranke nimajo nekega znanja, kaj dejansko iščejo, lahko seveda trenerji, fitness trenerji, kineziologi, skratka vsi tisti na nek zelo vabljiv način privabljajo te stranke, zato da jim pač olajšajo nekaj, kar jim pač morajo olajšati, ne. Ampak mnenja sem to, da je najprej treba izhajati samega sebe in predvsem iz vprašanja, zakaj to počneš oziroma zakaj si se sploh odločil postati trener. In bolj, ko si boš odgovarjal na to vprašanje, lažje boš tudi nekako prihajal do pravega bistva, tistega pravega bistva, da dober trener ne pomeni samo imeti veliko število lajkov, veliko število followerjev, biti vsak dan prepoznaven iz nekih revolucionarnih vaj, ki pač privablja ljudi. Zame osebno te revolucionarne vaje, če ne poznaš ozadja trenažnega načina, kako se v bistvu izboljšuje nek način počutja športnega performansa, nimajo dodane vrednosti, tako da žal ne pije vode. Tako da pazite to, kaj dejansko dajete na svoje Instagrame, jaz se mi zdi, ali pa Facebook, zdi se mi pomembno to, da ne dajete šrota, dreka, kar neki brez veze, samo da to, da pali, ne. Kajti ravno te privlačne objave, ki jih mogoče nevedeče stranke vidijo, pač imajo neko tehnico, stranka se odloči, prije tja in je to, ne. Ampak kot sem že rekel, to niso nekak vrline dobrega trenerja, ker privlačne objave pač enostavno ne deluje mogoče na kratek rok. Pomembno je tudi to, ne, da pač ko nekaj objaviš in ko dejansko je to nekaj tam zunaj, pač to je samo na nekem, bom rekel, omrežju, pravo delo se začne šele takrat, ko stranko dobiš ena na ena, mogoče v skupini in takrat dejansko se lahko vidijo odlike, kvalitete, kakovosti, skratka vse tiste stvari, ki jih nekak dober trener, kdorkoli že je v to skupino sodi, mora imeti, ne. Tukaj govorim predvsem o komunikaciji, o načinu dela, o pristopu, o volji, o energiji, o poslušanju, o reševanju problemov in pod črto, vse to, kar naštevam, je pod črto skupni imenovalec to, da se trener zaveda, da nikoli ne bo imel dovolj znanja, da pač mora vlagati vase. Potrebno je, da ima ogromno svojih izkušenj, predvsem lastnih, športnih, ni dovolj samo, da prebere 5 knjig in postane tako imenovani super trener, ker to pač iz mojih izkušenj žal ne pije vodo. Tudi tisti, mogoče še dve besedi, tisti, ki ste šele začeli postajati trenerji, verjetno neka meja navdušenja je, o super, ukvarjal se bom z ljudmi in zboljšoval počutje, prehrano, skratka, ful enih področij. Probite ne mešati stvari, ni fajn, da ste dobri na vseh področjih, specializirajte se samo na eno in bodite v tisti prepoznavni in kajti ravno tista prepoznavnost daje neko kredibilnost oziroma ne prepoznavnost, kvaliteta daje neko kredibilnost do strank in ko stranke vidijo kredibilnost pri tebi, verjemite mi nekaj, vsak evro oziroma evro, ki ga boste vlagali v marketing in pa število lajkov, objav, followerjev je totalen bullshit v primerjavi s temu, kajti zadovoljna stranka je najboljši marketing
In zadovoljna stranka pove naprej, govori svojo lastno izkušnjo, in to je tisto, čemur dobri trener bi mogel slediti, ne samo plačevanju nekih objav, pa followerjev in vsega tega. Alergičen sem na to, zakaj? Ker je to totalno zmešana scena na tej naši poplavi trenerjev, ne, ker samo to pač pije vodo. In še štiri stvari, ne. Prva stvar, bodite pošteni, predvsem najprej do samega sebe. Bolj pošten, ko boš do samega sebe, večjo poštenost boš lahko dajal naprej, in to je slika, ki jo moraš dajati na svojem področju. Druga stvar, kot sem že omenil, vedno se sprašujte, zakaj ste postali trener, oziroma zakaj ste sploh šli v ta biznis, ne? Če lahko temu rečeš biznis, je, ker pač od denarja žal vsi živimo, ne samo od lajkov. In pa tretja zadeva, čredni nagon pogosto deluje le na kratek rok, na dolgi rok ne prinaša kvaliteto. Mislim, da zadeva dosti pove, kaj jo hočem povedati. Čredni nagon pač no go, vsaj za mene in upam, da tudi za vas ne. Kajti v črednem nagonu paste to, tudi če greste v to zadevo, zelo hitro se zgubi kvaliteta, kajti množica je tista, ki jo ne moreš kontrolirati. Če pa hočeš biti dober na nekem področju, pa moraš imeti pod sabo dober tim, da to pač enostavno lahko deluje. In pa zadnja stvar. Vlagate vase, kajti vložek, ki ga dajete vase z branjem, gledanjem dobrih vsebin, obiskovanjem seminarjev, učenjem dobrih coachov, trenerjev, je tisto, ki prinaša kvaliteto in vam daje neko sigurnost, zaupanje v samega sebe. Dejstvo pa je to, da ne glejte, da veste vse okoli sebe, morate imeti dober krog ljudi, na katerega se lahko obrnete, vprašate. Kajti konec koncev poplavljate nered, če čudi nas je toliko veliko, je pa pomembno tudi to, da znamo držati skupaj, čeprav bi lahko tudi kakšen post na to temo povedal, ampak nima veze, da znamo držati skupaj, da smo vsi v istem, bom rekel, krogu, katerega glavni cilj je stranka, športnik, da na eni strani se dobro počuti, na drugi strani športnik boljše deluje. In nasmejte se iskreno in pa hkrati sledite sebi, kajti ko enkrat res začneš slediti samemu sebi, potem nimaš druge možnosti kot samo to spoštovanje in na koncu kvaliteta do dela. Evo, 37 sekund, minut je bil dolg post, da ga je bilo vredno poslušati. Če pa se kaj pojavi, napiši spodaj, rade volje ti odgovorim. Hvala ti, ker mi slediš in pa lep dan ti želim. Čau, čau.